Dobro večer, voščin, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. Slovensko javnost je v zadnjih tednih presenetila presenetljivo živahna desna civilna sfera, vsaj tako so jo osrednji mediji označili. Civilna družba, ki je šla na ceste, ulice, zavzela osrednje ljubljanske trge in opozorila na vse napake ter tudi obljube, ki jih ta vlada Roberta Goloba ni izpolnila. Morda so slovensko javnost, pa tudi politiko samo, najbolj presenetili protesti v organizaciji gibanja Glas upokojencev, za katerimi stoji nekdanji tržiški župan Pavel Rupar, ki je uspel na trg pribaviti tudi več 10 tisoč ljudi. Tedensko pa pred ljubljanskim magistratom tudi protestira Aleš Primc, opozicijski ljubljanski mestni svetnik, bolj znan kot Glas gibanja za otroke in družine, ki je tudi pripomogel k temu, da se Slovenija vse bolj upira zaključku gradnje kanalizacijskega kanala C0. Oba omenjena nocoj gostimo v našem studiju, z nami sta Pavel Rupar in Aleš Primc, dobro večer obema. Dobro večer. Dobro večer. Bomo začeli z vami, gospod Rupar. 3. maja, če se ne motim, sledi vaš naslednji, mislim, da 4. protest. 4. Enkrat mesečno jih organizirate. Bo to ostala praksa, enkrat mesečno? In kako je zdaj s tem, kar smo včeraj mediji tudi poročali, da se združujete s kmeti, pa je včeraj to sindikat kmetov Anton Medved zanikal? Torej, najprej hvala za povabilo. Ja, mi imamo to enkrat mesečno, takoj prvo sredo navadno po prijemu pokojnin. Prvič zato, da ljudje vidijo, koliko so prikrajšani, drugič pa zato, ker je za upokojence včasih kar problem prideti na tak shod. Jaz sem zelo presenečen tudi nad tem obiskom, nad številom teh udeležencev. Sem pa zelo vesel, ker vem, da ljudje ne prihajajo niti zaradi Ruparja, niti zaradi osebnih, izletov ali kakorkoli, pač pa zaradi stisk. Nisem vesel zaradi stisk, vesel sem pa, da so ljudje končno, predvsem upokojenci, začeli gledati tudi sami nase, da je pravzaprav lahko to del njihovega prispevka za njih same, če bomo imeli to, toliko ljudi, je nam to tudi velika podarjena energija, zaupanje in volja, da se lahko za njih borimo. Kar se tiče kmetov, ne sindikatem, ne sodelujemo, nekako nas odklanjajo, češ, da imajo oni pač druge, s kmeti se pa pogovarjamo. Zdaj, to stavi, kakšna je zdaj razlika, ne? Ja, to je velika razlika. Vsi kmeti niso v sindikatu in nekateri vejo, da je vodstvo sindikata pač mogoče druga opcija, kot si jo predstavljajo ljudje. V glavnem pa nam ne gre za to, da bi zdaj naredili neko, ne vem kakšno revolucijo, pač pa iščemo skupne imenovalce, to pa so tudi kmečke pokojnine, ki so mizerno podcenjujoče do ljudi, do upokojencev, kmetov, da se morajo, torej kmetice in kmetje pri 80-ih, 90-ih letih za svoje preživetje še vedno obdelovati zemljico, zato da imajo malo boljše življenje, se mi pa zdi nevredno človeka. In to je tisto, kar mlade kmete in še tiste, ki obdelujejo, pa niso recimo ali pa so v sindikatu, vendarle motivira, da se z nami pogovarjajo. Čisto kratko vprašanje, gospod Rupar, še me zanima. Kako ste prišli na idejo, da bi angažirali, mobilizirali upokojence? Ne? To sicer je bazen, volilni bazen velik, za katerega se vedno borijo vse stranke. Vi ste verjeli, da jih lahko mobilizirate? Jaz nisem verjel, da jih lahko mobiliziram. Nisem pa vedel, da je stanje tako kritično in kaotično, da je te ljudi v taki množici pripeljalo na naše shode. Preprosto, jaz sem do novega leta nikakor ne načrtoval še to pot, ki jo zdaj peljem. Enostavno sem pa spremljal medije in pa tudi vzdušje med ljudmi. In sem vedel, tam pred novim letom so se nekako vzdignali sindikat oziroma gasilci poklicni, pa potem medicinske sestre. Jaz povem in meni sram, da me pri teh letih mojih ne želi nihče zapustiti. Vsak si misel, nič si vreden in sem brezposeln. Jaz povem odkrito, ni me sram še enkrat. Mi je pa
v bistvu nekoliko podcenjujoče do starejših ljudi. Žena je v pokoju, ima 510 evrov pokojnine. In potem sem jaz enkrat rekel, pa kaj ti upokojeni, zakaj so tiho? Kako so oni vzgojeni in navajeni, da vse potrpijo? Da za njih, torej, a se kdo zmeni, a ne, upokojenci ne dvignejo svoj glas. In sem enkrat ponovedoma napisal, bolj kot ne, zakaj se vi ne odzignete, zakaj ne gremo protestirati? In takrat se je usula ta množica všečkov, delili so to zadeva, se je koredu, ne bo ta shod. In takrat smo bili ljudje, ki so bili tam, mi, ki smo bili organizatorji, jaz takrat, če nisem nobenega mu, pravzaprav sva delala dva to vse skupaj, zelo, zelo presenečeni na odziv. Potem sem pa z tega spoznal, kako hudo težko je tem ljudem. Gospod Primc, vi pa tedensko ob ponedeljkih protestirate pred ljubljanskim magistratom, ob petkih vas tudi videvamo, odkar tam protestirajo lastniki zemljišč proti gradnji kanala C0. Zdaj, zaenkrat se v Ljubljani še ne da toliko ljudi očitno mobilizirati. Množice, ki prihajajo na vaše shode, so pa bistveno manjšene. Mi imamo mesečne shode in sicer eno uro pred sejo mestnega sveta. Se pravi, seje mestnega sveta so enkrat na mesec, zato imamo tudi naše shode, naše proteste proti Jankovičevemu nasilju za zdravnike in pa za čisto pitno vodo enkrat na mesec, eno uro pred sejo. Bo v petek ste bili tedensko, ne? Ura je nekoliko neugodna, ker je ob 14:30, seje so pa ob 15:30, ampak se mi zdi zelo pomembno, da mestni svetnice in svetniki, mestna uprava, pred sejo mestnega sveta slišijo, kaj ljudje mislijo o njihovem delu. Ker če mi pridemo enkrat o 17:00, ko tam ni več nikogar, lahko govorimo bolj, kaj ne samim sebi, posebej, če nas mediji ne bi povzeli. Tako da bomo s tem nadaljevali s to uro, ob pol treh, se mi zdi pa tudi pomembno, veste, da si ljudje vzamemo čas. Za tako pomembno stvar, kot je čista pitna voda, ki nam lahko, če bi začel ta kanal C0 delovati, v trenutku presahne v naših pipah. Ne? Si je treba vzeti čas, se je treba potruditi in se je treba za njo boriti. Do včeraj je bilo pač samoumevno, da je čista pitna voda v naših pipah, od sedaj naprej to ni več. Ampak ne, ta problem gradnje kanalizacije C0, tudi jaz osebno kot novinar spremljam že 4-5 let, ne spomnim se, da bi vi v preteklosti prav veliko o tem govorili, zdaj ste zelo aktivni v zadnjem času, ob to se je obregnil ljubljanski župan pravi, doktorirali ste C0 kanala, kje ste bili prej? Zakaj vas prej ni bilo, gospod Primc? Bil sem do te teme brezbrižen, tako kot velika večina ljubljančank in ljubljančanov. Ljubljančank in ljubljančani si nismo mogli predstavljati, da je kaj takega možno. Vse smo slišali, da se gradi neka kanalizacijska cev, ki ne bi šla preko nekega vodovarstvenega območja, ampak tega nismo razumeli, da gre za res. Prvič se cev takrat še ni gradila na tem vodovarstvenem območju, bili so samo načrti. No, ampak takoj po lokalnih volitvah pa Janković to dejansko začel izvajati nad vodonosnikom, ki zagotavlja 90% vode v Ljubljani. Takrat pa seveda ni bilo pa več nobenega heca več. Takrat je postalo pa jasno, da človek misli resno in da je grožnja za zastrupitvijo naše čiste pitno vode, še enkrat povzarjam, gre za zajetje, ki zagotavlja 90% čiste pitne vode. Če se ta voda zastrupi, oziroma če jo bo Janković zastrupil, alternative za to ni. Razen steklenice po evro, kot bo takrat verjetno cena narasla, ne? In zdaj si pa predstavljajte, kaj bo to. In ko sem se tega zavedel, ko sem se zavedel, kako zelo zares gre, in da je človek tako nor, da bo to res izpelal, ne? Sem rekel, to je treba postaviti. In od takrat naprej sem tudi jaz postavil na neki način nor in ogromno časa, moči in tudi denarja namenjam za to, da se ta zadeva ustavi. Ja, C0 kanal se je tam gradil že 3-4 leta nazaj, vmes se gradnja 2 leti stala. Ne? 2 leti je stala. Zdaj, gospoda, mediji vaju radi uvrščajo in vajni gibanji v desno civilno sfero in vaju na nek način povezujejo z največjo opozicijsko stranko in tudi, da so shodi politično motivirani. Ne? Zdaj, kako vi dva to sprejemata v odnosu na to, kar se je dogajalo v času tretje vlade Janeza Janše, ko se teh predznakov strani tih istih medijev ni dajalo tisti civilni družbi, ne? So pa dajali te predznake, recimo nekateri konzervativni mediji. Kako gledate na to? Ja, torej, vsa ta politika, ki jo zdaj spremljamo nekaj let, temelji na sovraštvu. Na delitvah.
levo, desno, Golob, Janša. Zdaj, recimo, presenečenje, ne? Se reka, ko Janša več ne bo, potem bo pa v redu, če bi Janša ne bil predsednik SDS, bo pa Logar, bo pa v redu. Ampak prvi trenutek, ko se je Anže Logar pojavil kot kandidat za predsednika države, so mu dal nahrbtnik, ti si janšist. Zato, ker na podlagi tega gojijo sovraštvo, razcep med narodom, zato, da lahko vladajo. Lahko vladajo. In potem se je pojavil nek Rupar, ki dejansko že leta nima nobenega stika, ne z SDS, ne z Janezem Janša, na vsem lepem dobi, a ta je tudi janšist, ne? Ker še vedno temelijo svojo zgodbo na nekem sovraštvu, janšist pa nacist in tako naprej. To je zelo hitra povezava. Je pa to naša stvar zdaj in naša borba vse skupaj, da ljudem odpremo oči. Tolk časa, dokler nas bodo delili, dokler ne bo šlo v podzavest, če želite, ljudi, da smo en narod, ne moramo skupaj delati, da moramo skupaj graditi prihodnost. Meni se ni treba objemati z nikomor, ampak da jaz vsakmu dam roko, je pa prvič spoštljivo in nujno potrebno. In ker ste enkrat s temu vidikam v javnost, potem so ogroženi tisti, ki nam vladajo. Zakaj se to dogaja zdaj? Lejte, vse te stvari so narejene na podlagi, kot sem rekel, sovraštva in oni se pač počutijo, da so edini in zveličavni v Sloveniji, v državi, v Ljubljani, kjerkoli želite delati, kar se jim izljubi. Vse do trenutka, ko ljudje začnejo prepoznavati, da to pa ni tisto, čemu oni sledijo in kar bi oni radi. Namreč, gospod Rupar, ne, vaši shodi se zdijo zelo dobro organizirani. SDS je najbolje organizirana stranka v državi. In zdaj se dela te primerjave, ne, a so to isti ljudje ali ne. Torej, preprosto vprašanje za vas bi bilo, kako ste torej vi v resnici organizirani, če pravite, da stika z SDS-om nimate. Se pravi, kdo vam organizira avtobuse, kdo kliče ljudi, kdo deli letake, koliko vas je, kako vam to uspe? Lejte, finančno pa letakov nimamo. Transparente delajo ljudje doma, jaz ne poznam teh ljudi. Avtobusi organizirajo, men sam sporočajo. Iz Posočja, Pavle, prihajajo 4 avtobusi. Kdo ste to ljudje? Zakaj prihajate tja? Morate njih vprašati. Naša organizacija tu je zelo šibka. Je pa nekaj res, da pa, jaz sem zelo mehno ekipo, vsega skupaj prvi shod sva organizirala 2, tretji shod smo organizirali 4, skupaj nas je zdaj 5. Od scenarija do denarja, recimo mi sami dajemo denar za ozvočenje. Ne? To sicer nekaj stane, ampak toliko še imamo, recimo 5 shodov bomo še lahko pokrili, od ljudi ne zahtevamo nič, ker že tako ali tako nič nimajo. Torej, in veste, to je tista ljudska inicijativa, ki jaz pravim. Prišla je iz jedra ljudi, iz ljudstva ven, ljudje sami želijo prideti, začeli smo, torej ne, zelo ponevedoma, ne? Jaz sem rekel tam, mi ne bomo peli Čordičove traparije pa Wernerjeve, ne? Dajmo pet mi slovenske pesme, vi veste, kakšno zavest biti Slovenec smo mi s temu vzbudili pri ljudeh. Tam ne pridejo samo ljudje, ki imajo majhne pokojnine. Pridejo ljudje, ki ime čast nositi zastavo, ki ime čast pet čebelice, ko damo roko na srce in pojemo himno. To je taka energija, taka volja. In ljudje so začeli, že tretji shod sem to zaznal, pojdimo v Ljubljano, imeli se bomo tudi lepo. Ne samo, da svoje tegobe izražajo, svojo, nam reku, jezo sproščajo, ker jeze tam ne boste najdel. Narod je kulturen, je strahotno ponosen, pojejo, veseli so, srečni so, jeze, provokacij ni. Gospod Primc, ne, vi ste eden izmed najbolj uspešnih aktivistov tako imenovane desne civilne družbe, že vrsto let, 2-krat ste uspeli tudi zmagati, da tako rečeva, na tem družinskem referendumu, 3-krat ta. Vendarle pa se vas vse čas povezuje pa tudi stranko SDS. A bi vam vse to uspelo brez povezav? No, jaz bi mogoče povedal primer mojih staršev, mama in oče. Jih kličem, to je bil tist dan, ko je bil drugi Pavletov shod, oziroma pokojinski shod. Sem rekel, že mama, kako je, okay, prav v redu, sta doma, ja, ampak se odpravljava. Ja, kam pa gresta? Prav greva
Kruparju. Sem rekel, kam Kruparju? Ja, Kruparju na shod, ne? Sem rekel, da je kakšen prijatelj Rupar, ne? Rekla, Kruparju na shod. Sem rekel, a vi, da boste zdaj začela hoditi na shode, ker jaz sem jih večkrat 300 organiziral, pa nista bila enkrat, a zdaj boste šla pa kenemu drugemu, ki organizira. Ja, veš kaj, zdaj gre pa za penzion, ne? Se pravi, Pavle ima očitno neko karizmo, da je znal ljudem povedati, da gre zelo za res, to so oni sami vedeli, in pa hkrati znal je v njih prebuditi svojo karizmo, upanje, da bo skupaj z njimi spremenil stvari na boljše. To on zna, to ima on v sebi in jaz bi rekel, tukaj ne gre za neko načrtno organizacijo, po mojem mnenju, recimo moja starša ni noben nagovoril načrtno, ali pa lobiro, ali pa ne vem, kaj, katera stranka, da bi jih nagovarjala. Ampak ona dva sta v tistih parih nastopih, ki ste jih lahko videla, njegovih, se čutila nagovorjena. In to, ampak je zdaj sprašal za vas, ne? To on v sebi ima. No, zdaj bi pa povedal glede še, ker ste malo omenili število. Jaz mislim, da je število 500-700 tisoč, koliko nas je bilo pred magistratom, je velika številka. Povejte mi, koliko ljudi je sposobnih v Ljubljani pripeljati na ulico toliko ljudi. Janković je bil 16 let župan. Ti shodi so največji shodi proti Jankovičevemu nasilju, ki ni bilo preneč manjše kot je zdaj. On je vedno tako delal, kot sedaj dela. Ne? Se pravi, to so prvi shodi proti Jankoviču. In gre seveda za oranje ledine. In jaz sem navdušen. Ko so me za prvi shod vprašali, koliko ljudi pričakuje, sem rekel, če nas bo 50, bom zelo vesel, če nas bo pa 100, bom pa navdušen. No? In bilo nas je več kot 500. Tako da ob vseh izkušnjah, ki jih imam, nisem mogel predvideti, da bomo uspeli Ljubljano tako močno zmotivirati. Gotovo pa pride še tudi kar nekaj ljudi, ki niso iz Ljubljane, zato ker razumejo, da se v Ljubljani rešuje problem celotne Slovenije, problem pitne vode celotne Slovenije. Zakaj? Ljudje bodo rekli, pogledajte, če Janković v Ljubljani lahko take stvari dela, zakaj ne bi smel tam en župan, ki je odmaknjen od medijev, kjer noben minister ne živi, tudi narediti kakšne svinarije. Poglejte, s tem, ko branimo vodo v Ljubljani, sem trdno pripričan, in to ljudje razumejo, branimo tudi vodo, čisto pitno vodo, povsod po Sloveniji. Kar se pa tiče vode, pravite, Janša, ne Janša, vodo, čisto pitno vodo pijejo levi, desni, Janševi, Golobovi, Kučanovi, vsi. Zdravi, čista pitna voda je tema, ki je v interesu čisto vseh ljudi, ne glede na politične barve, ne glede na versko prepričanje. Enako so tudi penzije. Penzije imajo nizke, tako Janševi, kot Kučanovi, kot Golobovi, kot od kogarkoli ljudje in vsi tisti, ki se ne preštivajo k nobenem od teh. Se pravi, nizke penzije so splošen problem v državi. Čista pitna voda je ogrožena za čist vse v Ljubljani in tudi v celi Sloveniji. In ljudje to prepoznavajo. In jaz sem prepričan, da tako kot so prepoznali problem penzi, bodo začutili, da gre za res tudi pri problemu čiste pitne vode. Seveda, problem penzije je realen in ga človek pravzaprav vsakič, ko gre v trgovino, čuti. Točno. Problema čiste pitne vode pa ljudje zaenkrat še ne čutijo v pipah, ker pipah zaenkrat, ko jo odprejo, je še čista. In seveda, problem ni tako pereč, ali pa ni tako v zavesti ljudi, kot je recimo pri pokojnini, kot sem rekel, ko grejo ljudje v trgovino. Ja. Ampak, jaz mislim, da se ta zavest ogroženosti čiste pitne vode v Ljubljani zelo povečuje. Ne, na zadnje, pogledajte, kaj je Janković včeraj na svoji tiskovni konferenci rekel, da ne bo vlagal presoje vplivu na okolje. Se pravi, on je včeraj priznal, da njega briga okolje, da se on s tem sploh ne bo ukvarjal. In take, tudi take njegove izjave, poleg našega delovanja, bodo ljudem, bodo ljudi prepričali, da gre za res in da se je za vodo treba boriti. Ja, zdaj, moje vprašanje je bilo, ne, a je mogoče v Sloveniji brez nekega političnega zaledja spraviti ljudi na ulico? Vi pravite v primeru gospoda Rupara, se je to dalo. Kaj pa vi, ko ste organizirali družinski referendum, a vam je pomagala desna politična sfera ali ne? Nam je pomagalo ljudstvo, ki je razumelo, da je potrebno družino zaščititi. Jaz sem govoril z veliko ljudmi, ki volijo levo ali pa ki volijo desno, ki so rekli, Primc, tukaj ne glede na to, a se s tabo strinjam sicer ali ne. Šel sem, pa sem podprl družino. Se pravi, ljudje so razumeli, da otrok potrebuje mame in očeta. In tukaj le, morate razumeti, politiki pa civilno-družbeni aktivisti na levici morda večinoma ne razumejo ali pa nočejo priznati javno, da otrok potrebuje mame in očeta. Velika večina levih ljudi, ki volijo leve stranke, pa čuti v sebi, tako kot vsi ostali, da otrok nujno potrebuje mamo in očeta in so to na referendumu tudi pokazali. Jaz sem prepričan, takih fenomenalnih rezultatov, kot smo jih dosegali na družinskih referendumih, ni mogoče dosesti samo z desnimi volivkami in volivci. Zato se jaz seveda zahvaljujem vsem desnim volivkam in volivcem, ki so šli na volitve. Hkrati pa vem, da nas je podprlo ogromno
tudi levih voljivcev. In sem na to ponosen, ker se ukvarjam s temami, ki povezujejo ljudi, ne pa temami, ki jih delijo. Uh-huh. Enako kot Pavle. Zdaj, pogledaj, ne, ko govorimo o civilni družbi, ki je protestirala v času vlade Janeza Janše, je bil njihov cilj zelo jasen, ne, zamenjava te oblasti. Zdaj, kakšen je vajen cilj, gospod Rupar, kaj je pravzaprav vaš cilj? Na tem zadnjem protestu, ki ste ga imeli, je bilo prvič zares slišati pozive k odstopu predsednika. Ne? No, mogoče sam še en stavek. V času Janševe vlade so za kolesarji in protestniki vidno in očitno stale leve politične stranke. Nihče se takrat ni vprašal, a so to zdaj levičari organizirali, a je zdaj to levica, je to SD, ampak vsi so bili tam. Ne? Ko je prišel Janul že v času Golobove vlade kot nek glas ljudstva, mrdskega ljudstva, ki ga res zastopa, ne? So prišli in Golob in vsi tja ga pozdraviti, ploskati. Ljudje, ki naj bi bili kontra njimi, ne? Noben je rekel, lejte, levičari jih podpirajo, to je levica, to je to. Ko mi organiziramo svoje shode, med 30 tisočimi ljudmi iščejo enega, ki bi rekel, lej, ta je pa malo podoben Janšev SDS. Ne? Torej, zakaj se to dogaja? Zato, ker želijo deliti ljudstvo. Ker pravim, hočejo enostavno narediti madež na vsakega, češ, ta je pa Janšo, ta je pa desen. Zakaj pa je desen biti slabo? Oprostite, jaz cenim družino, cenim vero, ljubim dom. Moj cilj, bom povedal, moj cilj ni nekakor ne Goloba ali pa vlado menjati. Ampak zdaj pozivi so bili. Ja, vam bom povedal, zakaj. Moj cilj je ljudem narediti življenje normalen. Ljudje so delali leta in leta. Tudi iz bivše Jugoslavije so prišli v obljubljeno deželo. Kaj delamo danes s temi ljudmi? Slovenske upokojence, prebivalce, Slovence, te priseljence, bom rekel, kje smo jih pustili? Čist popolnoma na obrobju družbe, brez osnov za normalno življenje. Moj cilj je samo, da se jim penzije dvignejo. V tistem trenutku, ko bomo imeli občutek, da ti ljudje, ki so gradili to domovino, živijo normalno, spodobno in upravičeno veliko penzijo, se jaz omaknem. To je moj cilj. Če pa me po tretjem mesecu, četrtem mesecu, nihče, niti predsednica države, ki se mi zdi to tako za malo, ne posluša, ne sprejme, enostavno ne. Predsednik vlade ne sprejme. Ta mesec ignorira. Norca se dela Urška Zupančič, predsednica državnega zbora. Ampak tudi prejšnja vlada ni sprejela kolesarjev. Mene takrat ni bilo. V tem trenutku pa jaz ne vidim nobenega sogovornika več in zahtevam, da se Golob umakne in da gre proč. Mi želimo nekoga, ki bo naš sogovornik, ki bo rekel v redu, upokojence zastopate, nas ni ten samo 30 tisoč, nas je 300 tisoč, ker ljudje, ki imajo niže pokojnine od 1000 evrov, nas podpirajo še in še, pa ne morajo prideti ali jih pa tam ni, podpirajo nas pa. In če Golob ne sprejme mene kot predstavnika te sfere prebivalstva, potem je nekaj narobe, ali z mano, ali z njim. Jaz ocenujem, da delam prav. Če ne najdem sogovornika, pozivam, da se odstrani. Čisto na kratko vprašanje, preden dam gospodu Princu besedo. A vas res ne zanima prestopiti na drugo stran v politiko? Marsikakšna civilna družba, iz marsikakšne civilne družbe je nastala stranka. Tudi gospod Princ je šel potem na volitve. Pa me zanima, kako vi gledate na to možnost? Pojavile so se neke ankete, kjer je kazalo, da bi vi morda, če bi bili stranka, celo prišli v parlament. V primeru, da bomo mi samo stali na Trgu republike in pelče belce, potem nismo naredili nič. Naša vloga je v zakonodajni sferi ali pa začeti delati in vplivati na politiko, da bodo upokojenci slišani. Torej, naš cilj nekoč imeti sogovornika, ali so pogovarjali z nami, ali pa bomo mi tam, da bomo govorili, kaj želimo. Ne? To se pravi, ni izključena stranka. Ni izključena stranka. Vendar bi bil jaz v primeru predsednika vlade Goloba izredno previden ali pa preračunljiv s takimi tipi pa strankami, kot jo mi napovedujemo, ker nikoli ne veš, kdaj me boš rabil za svoje glasove. Jaz sem bi izgovarjal z njim, če bi bili v parlamentu, če bi videl, da je leva opcija tista, ki bi naredila vlado,
če bi me povabili k sodelovanju, ja seveda bi se zgovarjal z njimi, morda celo sodeloval, če želim upokojencem nekaj dobrega narediti. Vse to je logično. V primeru desne tudi. Torej, tretirajte upokojence kot nepolitične ljudi, na naše shode hodi več kot 40% volivcev Golobove stranke, Svobode. Pridejo do mene, ljudje izražajo javno ogorčenje nad tem, da jih ne poslušajo, da so jih pustili na cedilu. In še enkrat povem, upokojenci smo tisti, pa to ni zdaj bivši Desus, je bil načeloma dober, ampak ko je začel Karel Erjavec trgovati sebi v korist, takrat se je sesul. Dokler pa delaš ti za ljudi, ki te zastopajo, potem je pa naš interes, da se zgovarjamo vsemi, z vsemi, da delamo politiko, ki bo za te ljudi dobra, koristna in to je naš cilj. Gospod Primc, ko ste vi potem postali politična stranka, vam rezultata z referendumov ni uspelo ponoviti, tudi kot še. Tudi na volitvah, ne, županskih še. Ne. Zakaj, kaj manjka? Še. Kaj manjka na volitvah, gospod Primc? Jaz bi rekel še. Moj odgovor je še. Ljudje rabijo čas, ljudje rabijo ustvarjeno zaupanje, ljudje so že razdeljeni med strankami in jasno, da ljudje, če so, težko menjajo stranke. Ampak jaz sem prepričan, da z kontinuiranim, trdim, predanim, ustrajnim delom bodo ljudje prepoznali, da je vizija Slovenije, ki jo ponujam, prava in bodo to pokazali tudi na volitvah. Glejte, županske volitve v Ljubljani so bile, jaz ocenjujem za mene osebno in za našo stranko, izjemen uspeh. Mi nismo imeli dovolitev nobenega mestnega svetnika, sedaj imamo mestnega svetnika. Dosegel sem tretji rezultat. Na volitvah skoraj 7% glasov, 7% ni malo. 7% je več, kot je potrebno za vstop v parlament in to v Ljubljani, ki pravijo, da ni naklonjena stališčin, ki jih jaz zagovarjam. Kaj je to še lepo druge po Sloveniji? Tako da, jaz mislim, da je potrebno, tako kot na drugih poteh v življenju, iti postopoma, graditi zaupanje in seveda trdo delati za dobre ljudi in ljudje to prepoznavajo. Jaz sem to trdno prepričan. Bi pa še rekel na tole, kar je Pavle rekel. Jaz mislim, da je zelo pomembno to, kar je poudaril. Da delaš za ljudi, ne glede na to, ali si na oblasti, ali si v opoziciji oziroma si zunaj oblasti. To je bilo tudi geslo, mimo grede, dr. Janeza Evangelista Krega, ki mi ga je povedal Ivan Oman. Ne? Janez Evangelist Krek je rekel, mi delamo za ljudi, ne glede na to, ali smo na oblasti, ali pa če nismo na oblasti. Ljudje so vedno v centru našega prizadevanja. In to velja za mene in vidim, da tudi za Pavleta. In to ljudje prepoznavajo. In pogledajte, zdaj sem najbolj aktiven pri preprečitvi nadaljne gradnje drekovoda oziroma kanalizacijskega kanala C0. Na tem bomo ustrajali. In ljudje bodo videli, da ustrajamo in da se borimo za to, da bomo še naprej pili čisto pitno vodo. In jaz mislim, da je to pomembno, da ko ti mogoče prvič ne uspe, pa ti drugič ne uspe, pa vidiš, da je nasprotnik močan, da on ustraja, takrat se ne smeš ustrašiti. Takrat je treba iti naprej. Se pravi, močnejši kot je nasprotnik, močnejši moraš biti ti. Težko se je včasih znebiti občutka, ne, da se neki predstavniki civilne družbe aktivirajo, ko jim to politično koristi. Predvsej kritik na račun 8. marca, ki se ni angažiral pri C0 kanalu. Recimo, vi ste se šele v zadnjem času, Anže Logar je bil pred 4 leti zelo glasen, danes praktično o tem ne govori, marsikdo se sprašuje, zakaj. Gospod Primc, moje vprašanje je v bistvu povezano zdaj s tem, ne, ko gledate organizacijo leve civilne sfere in desne, se zdi kot da imajo na levi vse zelo dobro pokrito. Ne. Pravna mreža za varstvo demokracije pokriva področje, ko se recimo poskuša kaznovati strani policije Jenula, kakšnega drugega prestopnika. Na desni teh povezav med seboj ni. Ne. Niti se ne želite zelo jasno predstaviti kot predstavniki tako imenovane desne civilne sfere. Pravite, mi nismo ne levi, ne desni. Tako je. Ne. Zdaj, tudi na levi sicer tega niso poudarjali, ampak to ni bil tak problem. Ne? Kako zdaj gledate vi na to povezovanje in stanje, kjer je ta trenutek, pa i recimo desna civilna sfera? Poglejte, teme, s katerimi se jaz ukvarjam, recimo in sem po njih najbolj prepoznaven, družina in v zadnjem času voda. Ni pa povejte, a je družina desna ali pa leva? Ni. A je voda desna ali pa leva? Ni. Se pravi, jaz ne morem biti desen ali pa lev.
Jaz se zauzemam za prave stvari, ki so pomembne za ljudi. In to predalčkanje ne, je v Sloveniji namenjeno temu, da se nekoga diskreditira, da se ga omeji, da se ga porine stran. To je namen teh predalčkov levo, desno. In jaz na to ne pristajam. Jaz se borim za stvari, ki so za ljudi pomembne in želim, da se ljudje pridružijo, da bomo skupaj na teh področjih naredili tisto, kar je najboljš za vse ljudi, za leve in desne. Se pogledajte, ko se mi borimo za družino, ko se borimo za višje socialne transfere za družine, ko se borimo za pomoč za družine, se bodo dobili leve in desni. Ne? Ko se borimo za čisto pitno vodo, se bodo naprej pil leve in desni. Zato bi jaz lepo prosil, da saj, če že to delajo ti večinski mediji, da tega saj ne delamo tisti mediji, oziroma ne delate tisti mediji, ki niste del te tako imenovane pa lahko rečemo, države. Da je Golob del civilne sfere, ki se je borila proti Janši vladi, nagradil. Ne? Da so dobili nekatere pomembne veste, pozicije. Enako ste tudi vi bili šef, recimo, Urada za demografijo v času Janševe vlade. Ne? A pravite, da politika ne nagrajuje civilne sfere, ki pomaga priti na oblast? A veste, kaj je razlika med civilno družbo, ki jo vi omenjate, pa mano. Ta civilna družba, Nika Kovač, je nul in tako naprej. Oni se že leta in leta pasajo na državnih koritih in država financira njihovo delo. Jaz pa naša organizacija, naše gibanje, ni od države prejelo še niti centa. A razumete, mi se financiramo za darovi, prostovoljnimi darovi ljudi. Kaj ste naredili recimo? Zato je bistvena razlika med nami in njimi, zato imajo oni profesionalne zaposlitve, se pravi, oni imajo plačane ljudi. Pa ste zaprosili za ta sredstva, kaj ste storili Poglede, v tej nekajkrat smo zaprosili, ampak smo bili tako grobo zavrnjeni, da smo ugotovili, da nima nobenega smisla, zgubljaš samo čas in denar za to. Ne? In smo rekli, ne, mi se bomo obrnili za prošnjo, za donacije na ljudi in zdaj živimo od tega, lahko rečemo, dara uboge vdove, ki nam ga ljudje namenjajo. Evo, zdaj smo dobili, kar se stranke tiče, prvič neke dotacije, ki jih dobivamo glede na volilni rezultat v Ljubljani in pa še leta 2018 smo kandidirali v Dehočevi, na tem smo tudi dobili neke dotacije, ampak to so dotacije, ki izhajajo iz volilnega rezultata. Sicer pa mi ne dobivamo nikakršnega denarja, na drugi strani pa smo zdaj videli, ne? Delijo 40 milijonov, 10 milijonov in tako naprej. In seveda oni imajo celoten profesionalni aparat, s katerim delajo. Mi pa delamo na prostovoljni bazi. Gospod Rupar, ste vi razmišljali, da bi se kot nevladna organizacija prijavili za državna sredstva? Ja, se tudi bomo. Zdaj peljamo en zelo lušten projekt. Pomagajte mladi, pomagajte urediti vrt starejšim. Štihat pete, ne? Po domače. In je to en taka lepa zadeva, ki bi bila vredna tudi pozornosti države, tudi pomoči države, da bi mogoče tisti, ki so na zavodih za zaposlovanje mlajši, kot sem pa jaz, recimo, pa vemo, kaj počnejo, da bi jih rekel, ok, lejte, mi vam bomo dali 10-15 evrov na uro preko društva 1. Oktober, vi pa pogledajte seznam, kje starejše osebe prosijo za pomoč na vrtu. Vrtiček je marsikemu starejšemu ljubezen, narava. To je boljši projekt kot 80% tistega, kar civilno družbenim organizacijam financirajo. Seveda, to je vrhunski projekt. In zdaj smo z malim začeli, ne vem, če imamo 5-6 takih vrtov, smo že naredili, bomo slike tudi počas objavili, a veš, kaj je to meno veselje. To, da pa vi vidite ljudi, te gospe, starejše, fante, moške, kakšna sreča je, ka vidite eno gredico, nič vredno bi rekel šlo, ampak že življenje in veselje. Mi se bomo prijavili na te razpise. Jaz upam, da nam bodo pomagali, ne glede zdaj, kdo bo na vladi, ker to je projekt za to, da so ljudje malo bolj srečni, da so malo bolj veseli, zadovoljni državljani, ker je po mojem sem in vsakomur cilj. Je pa mogoče še eno stvar, če mi dovolite. Ne? Glede stranke v parlament, najte, jaz, dokler ne bom začutil, da ljudje želijo, da jih zastopam, tok časa jaz v te stvari silu ne bom. In tudi ne bom zaradi sebe. Jaz ne rabam več v življenju nič biti v parlamentu, niti biti predsednik države, bil bi pa rad glas ljudi. Če me bodo upokojenci nagovarjali, da me potrebujejo, potem jih bom zastopal. Tako kot jih zdaj, po mnenju mojem, ali pa rekel po javnem mnenju, zastopam v primeru dviga pokojnin, če bodo želeli, zaradi mene pa ni potrebno hoditi niti na shode, ni potrebno ne stranke delati, ni potrebno ne v stranku pridati. Ljudje se morajo zavedati, da to počnejo za sebe, za svoje življenje, za svoje, bom rekel, tisto
pa ne nadgradno, za tisto, kar imajo pravico dobiti. Tako. Na kratko, kar ste želeli, potem še zadnje. Hotel sem samo še tole reči, da bi si pa zelo želel za to izdatno financirano civilno družbo, o kateri smo prej govorili, ne, biti skupaj na kakšnem soočenju. Jaz se z njimi nisem na soočenju dobil pravzaprav še nikoli, razen v referendumskih kampanjah, ki pa veste, kako je bilo. 20-30 organizatorjev, vsak govori pol minute ali pa minuto in se niti ne moramo pogovarjati. Se pravi, jaz bi si želel takega pogovora, kot ga imam danes s Pavletom Ruparjem, ne, da bi tukaj sedela Nika Kovač, da bi tukaj sedel Jenull, pa bi se pogovarjali o resničnih problemih Slovenije in iskali v dialogu rešitve, ki jih lahko vsi skupaj podpremo. E, to bi bil korak naprej. Tega si želimo tudi mi, v preteklosti se na naša vabila niso odzivali. Zdaj zadnje vprašanje za vaju, spoštovana gosta. Če se spomnimo tistega referenduma o zakonu o vodah, ne, ki je tako gladko uspel, takrat si je za njim stala Nika Kovač, pa njen inštitut 8. marec, takrat smo mediji poročali o tem, da so prišli na volišča mladi, uspeli so jih mobilizirati. Ne. Veliko krat slišimo tudi posmehljiv ton na račun civilne sfere, ki jo umeščamo recimo desno od sredine, da privabi samo starejši ljudi na ulice. Ne? Kako vi gledate na to, kako bi mobilizirali mlade, da bi recimo pred magistratom protestirali proti vodi, oziroma za vodo? Prvič, jaz ne ločim ljudi ne po starosti, ne po izobrazbi, ne po tem, kaj kdo dela. Vsazga sem vesel in sem s tako zasedbo, kot jo imam, zelo vesel. Zakaj? Ljudje se namreč bojijo. V tej državi, v Sloveniji, kljub 30. letom demokracije, se ogrom ljudi še vedno boji. Upokojenci so najbolj pogumen del slovenske populacije. Zakaj? Ker vejo, da penzija je kolikor toliko varna še in jo imajo. Koliko podjetnikov se pa upa iti javno izpostaviti? Koliko ljudi, ki so zaposleni, pa upa nekje povedati svoje stališče? Ljudje se bojijo, da bodo izgubili službe. Podjetniki se bojijo, da bodo izgubili posle in da bo njihovo podjetje propadlo. Mi živimo v državi strahu in sem prav vesel, da imamo pogumne in pokončne upokojence, ki se ne bojijo in pridejo reševati in izboljševati državo. Tako da hvala lepa upokojenci, da prihajate, pridružili se nam bodo pa prav gotovo tudi mladi. Poglejte, mi imamo v Sloveniji zdaj že nekaj let pohod za življenje. Mi imamo tam pravzaprav udeležence od nič do 80 ali pa 90 let. Ne? In velika večina mladih. Tako da, če ti ljudje seveda so začutili, da ko gre za življenje, je potrebno se pokazati, je potrebno se zavzeti za življenje, verjamem, da bo to tudi ob drugih temah. Ampak glede na to, da teh ljudi ni veliko, ne? Leti kritika na vas, da jih ne nagovarjate dovolj dobro, dovolj glasno. Jaz mislim, da so to teme, za katere ljudje prepoznavajo, da bi lahko bile nevarne in če so zaposleni, če iščejo službo, če so podjetniki, enostavno se v velikem številu zaenkrat še ne upajo izpostaviti. Ampak jaz sem prepričan, tudi pri vodi bomo naredili gotovo zelo velike proteste, ko bodo ljudje razumeli, da gre zdaj pa za res in da res grozi, da pipa v vodi v kratkem ne bo več čista. Gospod Rupar, ne, saj vi ciljate na starejšo populacijo na vaših shodih, pa vendarle, kako vi razmišljate o tej problematiki mladih, kako jih aktivirate? Mi zelo, zelo nagovarjamo mlade, ker grejo za nami. Tisti, ki imajo majhne plače, mi se ne borimo samo za pokojnine, mi se borimo tudi za znižanje recimo prispevkov na plače, zato da bi ljudje, mladi, imeli više plače, ker jim gre to v osnovo za izračun pokojnine. Ampak veste, kaj je na zanimiva zadeva, ne? Dokler ljudje na lastni koži ne občutimo svojih zmot, tok časa damo mir. Ko so upokojenci začutili, da jim nekdo jemlje, kar so si v 40 letih delovne dobe zaslužili, takrat so se odzignali. Zakaj recimo so Nika Kovač pa Jenull lahko prosperirali v času, ki je bil njihov? Zato, ker je bil to čas COVID-a. Preprosto. Tam, ko je bil prepoved izhoda, takrat so oni začutili, da imajo veter v jadrih, zakaj bomo mi zaprti, zakaj bomo mladi brez diskotek, zakaj bomo brez zabav, zakaj bomo brez ne vem česa, kaj delajo še tam noter. In ko so to začutili, ne, potem je vse gladko steklo. Gladko jim je stekla voda, recimo referendum za vodo, še takoj po volitvah, tudi trije referendumi, recimo danes ljudje umirajo dobesedno, ker je pač ukinjen in uničen referendum o demografiji. O dolgotrajni oskrbi. Danes se ljudje zavedajo, kaj so nasedali in česa
so jih zapeljali. Ravno tako recimo za zakon dohodnini. Ena letna plača je vzeta tem mladim ljudem. A se ljudje, mladi, zavedajo, kaj bi jim to pomenilo v času, ko bodo prišli, prestopili prag do pokojitve? Se ne zavedajo. Tudi za pitno vodo. Ja. Resnično, ampak takrat bo močno, močno prepozen. Dokler v kozarcu ne zavohate, da mi imate fekalije v njih, tok časa se ljudje ne bodo zganili. Takrat bo veliko, veliko prepozno. Ja. In zato smo mi tukaj, da jih opozarjamo. Ne nasedejte lepim besedam. Ampak enkrat, gospod Rupar, ste pa dejali ne, za televizijo Slovenija, da se tudi vi učite od teh mladih, ja. Od te leve civilne družbe. Kaj ja. Se lahko dnes še naučite za bolj učinkovito? Mislim, da kaj več glede na moje življenje in izkušnje nimajo kaj pokazati. So pa seveda me naučili, kako pristopati, recimo, pa dobro, jaz, veste, zakaj sem jaz pred parlamentem na novinarskih, ker nimamo svojih prostorov, niti nimamo, nimamo nič, ne barake, nič nimamo. In jaz se nimam kam osesti in kje narediti skonu konferenco, razen tam, kjer ti milijonari, bom rekel, civilne družbe leve so. Oni so to naredili zato, ker pač rekel, igrajo neke, neke sirotke, neke ne vem kaj za osmine, mi pa smo primorani tam biti. Še mogoče, kaj sem se naučil. Inštitut, društvo, ne, 8. marec, mi pa 1. oktober. Ja, mi bomo delali popolnoma enako, kot delajo oni. Celo si želim, da bi enkrat, kot smo prej govorili o financiranju teh milijonov, ki jim letijo, da bi enkrat rekel, aha, društvo 8. marec je enako društvo 1. oktober, civilna družba glas mini ljudstva je enako glas velikim upokojencem, aha, imajo razpisne pogoje vsi enake, za prijavo so naredili popolnoma enake izpolnitve, ki jih razpis recimo zahteva, zdaj bomo pa mi dali vsakmu pol, ker so enaki. Tega trenutka čakam, ta trenutek čakam. Takrat bomo ljudem povedali, koliko je dobil eden za isto stvar in koliko drugi. Da se te razlike pojavljajo tako nemarno, v globokem, ampak rekel, v takem nemarnem obsegu. Recimo vam sam povem, pride Nika Kovač pred vrata z neko pobudo za zakon, naredi celo protizakonito, ne vloži na vložišče, ne zahteva zbiranja podpisov, pač pa je tam počaka plesoča Urška in skupaj tam nekaj plešejo pred vrati in grejo not in čez 14 dni imate vi te zakone, te njene predloge v obravnavi parlamenta državnega zbora. Jaz čakam 2 meseca pa pol, da mi končno rečejo kljukca, vse imate v redu, začnite zbirati podpise, mimo grede, v ponedeljek začnemo zbirati, povabim ljudi na upravno enoto, gre za zakon o dvigu pokojnin, pejte, pomatrajte se, bomo dal navodila. Ampak, lejte, ne enakopravnost. Tam so lahko levi, leve civilne družbe, lahko pride tam ne vem kdo, Milan Kučan je prišel, na njihov pa so lahko levi. Pri nas, recimo desna sfera, ne, pa ne, bog ne daj, da bi se tam pojavil še kdaj kakšen Grims, recimo, ne. Veste, ta razlika v tem narodu mora biti odpravljena. Mi moramo držati skupaj, tako kot stokrat rečem, majhen narod smo, smo pa na 4 dele razdeljen, neumnost, skup stopati, pa skupaj začeti delati tako. Za nas, za se, ne za politiko, pa ne za tiste pajace, ki se tam... Dobro, gospod Princ, imate še kaj za dodati, kaj bi se lahko še naučili od leve civilne sfere? Tam Nika Kovač je mlada gospa, ne, ki jo imajo kamere, novinari zelo radi, ne, zakaj je tukaj Aleš Prim, zakaj ni recimo Norma Korošec, ki je bila nek čas favorizirana kot obraz desne civilne družbe? Elte, jaz prav gotovo nisem tako lep, kot je kakšna punca, tako da tukaj ne morem pomagati, bi pa želel zdaj za konec ljudi povabiti, da množično podpišejo peticijo za zaščito čiste pitne vode. To pa oni delajo zelo, zelo pogosto, recimo to se lahko naučimo od njih. Oni, če se spomnite, so v preteklosti podpisovali množico in množice enih peticij. Ne? In jaz mislim, da je to zelo pomembno. Tako da vas res vabim, podpišite peticijo za zaščito čiste pitne vode v Ljubljani in po celi Sloveniji. Dosegljiva je na spletni strani glas za otroke in dozine.si. Tam jo lahko podpišete elektronsko, se pravi preko računalnika, lahko pa tudi natisnete in jo ponudite v podpis ljudem, ki nimajo računalnika, se pravi glas za otroke in dozine.si. Spoštovana gosta, hvala, ker sta bila
nocoj moja sogovornika v oddaji Vroča tema. Bilo je zanimivo in ob še kakšni priložnosti. Se priporočam. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam. Vam pa spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Več vsebin najdete na naši spletni strani www.domovina.je. Sicer pa hvala za pozornost, lep preostanek dneva, nasvidenje.